Šla sem s treninga v hali mimo muzeja. Ponovadi grem z bratom, ampak je šel že prej, sem pa še ostala s trenerjem. Novak me je pričakal po ribniku za grmovjem. Nisem ga opazila. Začutila sem udarce v obraz. Zgubila sem zavest. In potem? Potem sem začutila, da nekdo trga obleko z mene. In potem? Potem sem odprla oči.